Če vas navdušujejo asimetrične oblike, nenavadni materiali in strukture arhitekturnih elementov, je pravi trenutek, da spoznate oblikovalko Petro Bole. Za diplomantko arhitekture seveda ni čudno, da svoje misli, koncepte in ideje prenaša v arhitekturno navdahnjeno obliko nakita. No, že Coco Chanel je dejala, moda je arhitektura stvari v proporcijah. Kot vemo, arhitektura ščiti pred zunanjimi vplivi, nakit nas pa ščiti pred pogledi ljudi oziroma nam daje moč, da z nakitom pokažemo, kdo smo, nosimo neko sporočilo, lahko tudi statusni simbol. S Petrinim nakitom se vsekakor ne morete skriti pred ljudmi, saj je velik in opazen. Zaradi tridimenzionalne zasnove ter igre svetlobo, praznim in polnim prostorom pa deluje močno, glamurozno in je vsekakor primeren za ljudi, ki si upajo. Res je, šlo je za sodelovanje z Natašo Hrupič. Vratniki iz akrilnega stekla so res da bolj velikih dimenzij. Namenjeni so pa za obnošenje predvsem za posebne priložnosti. Med drugim je bistvo tvojega nakita tudi to, da je enostaven po izgledu, se pravi čiste enostavne linije. Sklepam pa, da koncept za tem je veliko bolj kompleksen, ideja sama. No, arhitekt Adolf Loos je že pred skoraj 100 leti dejal, ornament je zločin. Tudi sama menim, da so preproste, enostavne stvari v življenju, oblikovanju in nasploh najlepše. In tudi sama stremim k temu pri oblikovanju. Seveda pa za vsakim kosom nakita stoji zgodba, ki lahko raziskuje neko basen, pravljico, osebo, zgodovinski dogodek ali pa kako spremeniti živo v neživo ali neživo v živo. Petra oblikuje iz raznovrstnih materialov. Blizu so ji kovina, plastika, akrilno steklo, v preteklosti pa je soustvarila tudi linijo nakita iz pohorskih kamnin. Ker si pri oblikovanju nakita ne postavlja meja, se je vprašala tudi, kako v nakit shraniti sapo ljubljene osebe. Prvi projekt je bil, da sem shranila sapo očeta in matere, ne? Ker pač, ko potujemo in smo novi nomadi in živimo v drugih deželah, ne? Nekako navezava na dom družino. In v bistvu oseba upihne to sapo v balon. Potem se ta balon oblikuje v kos nakita in ta balon se nekako ne, v drug material, recimo, če je to plastika, da se ga oblije, ne, nekje ohrani to formo in sapa ostane noter. Ne. Kot predstojnica katedre za produktno oblikovanje na Visoki šoli za dizajn pravi, da je pedagoško delo za oblikovalca eden najboljših izzivov. Učenje mladih, to se pravi, samo pedagoško delo je zame v tem trenutku mogoče najpomembnejša stvar, ker se mi zdi, da samo s tem znanjem, ki ga imamo mi sami oblikovalci in ga lahko, imamo možnost, celo odlično možnost, da to posredujemo naprej. Meni, da je bilo oblikovanje nakita v preteklosti že mnogokrat zapostavljeno, zato si želi, da bi se slovenski oblikovalci med seboj bolj povezovali. Samo z združevanjem, povezovanjem in skupnimi projekti ter delom lahko oblikovanje nakita postane del našega slovenskega zemljevida in na ta način se bolj približa tudi vsem ljudem in postane del naše zavesti.